Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cene gledalce. Zopet smo v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat nam se pot pripravila v Škofijo Celje, v župnijo Nova Cerkva. In lepo dobrodošljico želimo tukajšnjemu župniku Alvesu. Boga živi v naši domači oddaji Pot poti. Lep pozdrav tudi v moje strani. Pravno želje naših gledalce oddaje Pot poti sem jaz danes vaš gost. Morda bi se načetko nam našim gledalcem na kratko predstavili, pa morda povedali, kje je pravzaprav sem jaz danes vaš gost. Ja, Alojz Vicman, sem jaz župnik tu v Novi Cerkvi. Sem že kar dolga leta tu. Torej, Nova Cerkev je
taka častitljiva župnija. Prvotno je bila pražupnija, ki je pokrivala teritorij te današnje dekanije Rjansko, razen župniji Vitanje in pa Čelišnice. Vitanje spadalo pod nadžupnijo Stari trg pri Slovenj Gradcu, Čelišnica pa pod Konice. Torej, dekanija danes obsega 9 župnij in torej razen teh dveh so bila včasih torej, v tej župniji, pražupniji Nova Cerkva. Torej, župnija je, lahko bi rekli, kar živa. Morda katere skupine delujejo vse v župniji? Ja, torej zelo seveda, motor vsega je župnijski pastoralni svet z gospodarskim svetom in pa cerkvenimi tločarji. Poleg tega pa deluje potem še zelo močno je pevski zbor, mešani cerkveni pevski zbor, pa ki ga vodi gospa Darinka Stavoj. In pa otroški pevski zbor, ki ga vodi gospa Jana Deželak. Poleg tega pa tudi bi omenil prosvetni moški pevski zbor, ki je tudi nekako tkan v župnijo, se vsako prvo nedeljo v mesecu poje tudi v cerkvi. Poleg teh pevskih zborov pa imamo še potem zakonsko skupino župniji, sedaj se ravno ustanovila še ena, to se pravi, da bo ta dve zakonski skupini. Potem nekako posebno mesto zavzema tudi skupina Vere Luč, ki se že kar nekaj časa zbira v naši župniji. Potem tudi skaute imamo, pa čistilce, treba, pa kasilce, ovo še omeniti. Ja, župnija kaj še varna, ne? To vzdrževanje cerkve, oziroma čiščenje, krašenje, imamo pa organizirano po vaseh, namreč naša župnija spada kar 17 vasi in so torej, te vasi nekako potem zadolžene vsak teden oziroma na 14 dni, da očistijo cerkev, pa tudi še to našo župnijsko kaščo, ker imamo te razne dejavnosti, torej veruk, pa pevske vaje, pa razne sreče na teh skupin. Torej vse to nekako pripravijo in počistijo predstavniki teh vasi. In pa seveda tudi okrasijo cerkev, kar nekako se čuti odgovorne, pa pridno primejo zadevane. Lepo, lepo. Torej, nahajamo se v naši župnijski cerkvi, ki je posvečena svetemu Lenartu, ki je tudi na glavni oltarni sliki, na glavnem oltarju. To je bil opat, in zavetnik je jednikov in pa predvsem žlinorejcev, poljedelcev. Zato smo tudi posvetili cerkev in pa župnijo. Torej, kot sem že omenil, je padala naša župnija v pražupnijo in tudi cerkev je iz, lahko rečem, iz 12. stoletja v osnovi. Bila je sicer potem še večkrat dozidana in pa predelana. Torej, osnova pa je v 12. stoletju, leta 1141. Še posebej smo pa veseli in ponosni, da je bil v naši župniji tudi škof Slomšek, naš prvi blaženi za kaplana, v 2 leti od 1827 do 1829 in je
torej, tu zaslovel kot odlični pridigar, imel tudi nedeljsko šolo, v tej kapeli tu zraven, Marijin dom, kot imenujemo, to je bila prvotna pokopališka kapela in tam je imel nedeljsko šolo. Cerkev je tudi bogato poslikana, mogoče kar nenavadno, za, da je v celoti poslikana. Ne? Poslikal je Jakob Brolo, to je bil italijanski slikar, ki je precej slikal tu po Štajerskem. In dal je pa poslikal tukajšnji župnik in pa kanonik dr. Slavoslav Gregorec, ki je bil zaveden Slovenc in pa domoljub in tudi deželni poslanc na Dunaju. In se ta njegova drža slovenska ne, kaže tudi v tej poslikavi, ko je dal prizoriti vse te svetnike, ki so povezani s slovenstvom, tako so tam Ciril in Metod, potem Viktorin Ptujski, Maksimilijan Celjski, sveta Ema Krška tam. In pa dal je tudi naslikati škofa Slomška, zadnji za Vrgljami, namreč je naslikana vesoljna sodba in med tistimi zveličanimi je tudi naslikal škofa Slomška. To je bilo tam okrog 30 let po Slomškovi smrti, ne, pa ga je že postavil med svetnike. Ne. Pri tem križenem oltarju imamo tudi Slomškove relikvije. Tako da je Slomšek tudi telesno nekako navzoč med nami. Res smo veseli in ponosni na to, da je bil tu kot kaplan, torej na dve leti. No, ta plakat oziroma nas ta simbol nam govori, da smo lansko leto imeli misijon. Vsakih 10 let ga prerejamo in je kar imel lep odmev v naši župniji. V tistem času misijona so se vrstile tudi razne prireditve, tudi, tako da je zajel kar nekaj naših ljudi. No, Prižnica je tudi lep baročni, sedaj lahko rečemo, okrasek cerkve. Včasih pa tudi služilo svojemu namenu, ko so iz te Prižnice oznanjali Božjo besedo. In tudi na te Prižnici je pridigal in oznanjal Božjo besedo blaženi škof Slomšek, ko je bil tu pri nas. Zato je še toliko bolj nekako nam dragocena sedaj. Zdaj se nahajamo v kapeli svetega Mihaela, ki je bila prvotno pokopališka kapela, ki je bila pokopališka okrog cerkve. Poznaje pa je ta kapela, ta zgradba služila različnim namenom, med drugim je tudi imel tudi Slomšek, to je bila prvotna šola, in Slomšek je imel tudi not nedeljsko šolo. Sedaj služi bolj kot tak razstavni prostor, imamo občasno razstave v tem prostoru. No in tu bi pomenil še tudi ta znameniti kip svetega Lenarta, ki je zelo dragocen in skalna, gotska plastika, datira tam okrog 1630. Kar vidimo pred nami, to je dejansko likalnik. S tem so likali cerkvene prte. To ne bi bilo tudi iz Slomškovih časov še. La pratica clara.
Zaradi tega še imate tudi opravljate župnijo Vitanje in še katere podružnice imate? Ja, torej v Vitanju sem tako radno nekako župnijski upravitelj. Dejansko je tam dušni pastir pater Lojze Cvikl, ki pa je naš domačin, torej rojen je bil pri nas v Novi Cerkvi in sedaj nekako skrbi za dušno pastirstvo v Vitanju. Poleg tega pa še opravljal, kot vemo, te naloge v Mariboru, v Škofiji. Ja. Torej, na Novi cerkvi imamo eno podružno cerkev, to je v Lembergu, ki smo jo tudi sedaj kar temeljito obnovili, lani oziroma predlani. Tam ni redno bogoslužje, pač pa nekajkrat na leto se tam tudi dobimo. Ne. Torej, nahajamo se v podružnični cerkvi svete Katarine v Lembergu. To je edina podružna cerkev v naši župniji. Stoji pod gradom Lemberg. Bila je postavljena v koncu 19. stoletja. Pred tem je že stavljena starejša cerkev, ki je bila potem porušena v času tistih južnofinskih reform. Kako pa vidite družino, mladino v vaši župniji? Ja, torej predvsej poudarka je na tem dušnem pastirstvu oziroma v tem naši pastoralni skrbi prav za družine. Zato tudi smo ustanovili to zakonsko skupino in sedaj, kot sem povedal, že nastaja nova skupina. Mladina, torej nekako tiste klasične mladinske skupine nimamo, pač pa se zelo angažirajo kot animatorji pri organizaciji oratorija, ki se da že kar tradicionalno, pa pri koledovanju in pa tudi pri pripravi virvancev v teh virvanskih skupinah kot animatorji in so to zelo zauzeti. Veliko teh mladih pa je tudi vključenih v naš pevski zbor. Ne. To bi lahko rekel, da je mladina kar aktivna tudi, čeprav možno na tisti prvi pogled ni tak vidno, ampak prav po na oratoriju, po teh dejavnosti se pa pokaže potem res kot. Наша земля.
zakonsko skupino. Kako pa vidite družino v teh težkih časih? Verjetno pa je zakonska skupina tudi tisti motor, ki nekak sije među plani. Gotovo, ne. To mogoče še posebej pride do izraza to bolj poglobljeno krščanstvo, ne, ko gre bolj na globoko tudi, ne, in gotovo se to potem tudi odraža v tem odnosu do drugih, ne, da tudi druge nekako spodbujejo k temu bolj zavestnemu krščanskemu življenju. Ne. No, še prej smo pa, mislim, še moramo omeniti poleg teh skupin tudi skupino Caritas, ki je zelo aktivna. Sedaj skušajo tudi vključiti mlade v to karitativno delo. Je ustanovljena še tako zvana mlada Caritas Župnijska. In kar pridno nekako se vključuje v to življenje v Župniji. Ne. To vprašanje, ki vam se zdaj postavil, je od naše gledalce, kje pa imate, gospod Župnik, moč, da ste tako blizu kmečkemu človeku, tem ljudem? Ja, jaz sem tudi kmečki otrok, ne. Sem bil s kmetom doma, torej rojen sem bil v Puščavi, na Pohorju, blizu Lorenca, na Pohorju, kot kmečki otrok in vem, že takrat, kot novomašnik, me je še vprašal, kam bi želel, recimo, ne. In sem rekel, da mi je vseeno, ne bi pa želel, recimo, v mesto, ne. In to je tudi potem upošteval pri tem, ko me je poslal v sebe novo cerkev, že kot kaplana najprej, pa potem sem ostal tudi kot župnik tu, ne. Tako da te kraje, te konce, te župnije, te ljudi zelo dobro poznate. Ja, trudim se, ne, da bi čim bolj pač bil blizu, da bi jih čim bolj poznal. Ne. Gotovo še posebej preko otroka, ne, ki jih imam pri veruku. Ne. No, pri veruku mi pomagajo tudi še dve laični katehistinje. Ne. In tako da dejansko preko otrok tudi spoznavam potem te družine pa domove, z katerih pač prihajajo otroci. Ne. Lepo, lepo. Kaj mi pa položili na srce ob koncu te zanimive oddaje našim gledalcem, oddaje pod poti? Jaz bi želel, da bi tudi sami v teh, dosti kaj govorimo o teh kriznih časih, v kateri smo, ne, da bi nekako odkrili, da je pa krščanstvo le tisto, ki prinaša neko vedrino, neko upanje v naše vsakdanje življenje. Ne. In da bi tudi gledalci in pa poslušalci pač v tem našli novih moči za premagovanje teh vsakdanjih težav. Ne. Lepo. Gospod Župnik, jaz sem zahvaljujem za pogovor. V življenju živimo bilo Božjega blagoslova in se dobro znajte še naprej tako zoren Jezusov duhovnik. Ja, hvala lepa. V naslednji oddaji v Primisionarji krvi Kristovi, to je v Nadškofiji Zagreb, vabljeni ste ogledal, poslovili samo pa s tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija. Как лепо се сонце озирает.